Lepo pozdravljeni. V Sloveniji se bo jutri začel uporabljati nov odlok o prehajanju meje, ki ukinja seznam držav in izenačuje pogoje za vstop v državo. Po novem bodo morali potniki predložiti dokazilo o prebolelosti, cepljenju ali testiranju PCT. To bo veljalo tudi za tranzitne potnike, saj ostajata le še dve izjemi, pri katerih dokazilo ne bo nujno. Oseba, ki ne predloži dokazil, bo morala v 10-dnevno karanteno. V primeru tujca brez prebivališča v Sloveniji se mu vstop v državo dovoli, a se ga napoti v karanteno, če dokaže, da ima zagotovljen prostor, kjer bo prestajal karanteno. Sicer mu vstopa v Sloveniji ne bodo dovolili. Karantena se lahko prekine 5. dan z negativnim testom PCR. Vlada je zelo okrnila seznam izjem, za katere je možno prehajanje meje brez dokazil. Po novem bo to dovoljeno mlajšim od 15 let, ki potujejo v spremstvu odraslih, ter dvolastnikom ali najemnikom zemljišč v obmejnem območju ali na obeh straneh državne meje. Med izjemami tako med drugim ni več tranzitnih potnikov ali dnevnih migrantov. Prebivalci Slovenije bodo predvidoma še ta teden pri turističnih ponudnikih, gostincih v kulturi in športu lahko začeli unovčevati nove bone, ki jih prinaša danes uveljavljeni novi interventni zakon za pomoč ob epidemiji. Številni imajo sicer neizkoriščene še turistične bone iz lanskega leta. Doslej je bilo unovčene 42% njihove vrednosti. Tako kot turistični boni iz lanskega leta, ki prav tako veljajo do konca letošnjega decembra, bodo tudi novi boni prenosljivi med najožjimi sorodniki. Prav tako jih bo mogoče izkoristiti tudi v več manjših zneskih in pri različnih ponudnikih storitev. Nove bone bo tako kot obstoječe turistične bone mogoče koristiti za nastanitveno dejavnost, poleg tega pa še za vrsto drugih, med drugim za že omenjene gostinske, športne in kulturne dejavnosti, pa za obisk sejmov in srečanj, kinematografov, botaničnih in živalskih vrtov, za nakup knjig ali najem športne opreme. V torek so ob 1758 PCR testih potrdili 83 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih je znašal 4,7%. 7-dnevno povprečje potrjenih primerov znaša 61. V bolnišnicah se zdravi 34 covidnih bolnikov, od tega jih 10 potrebuje intenzivno nego. Umrl ni noben bolnik. Delež pozitivnih testov je v primerjavi z dnevom prej nekoliko višji. V ponedeljek je namreč znašal 4,6%. V bolnišnicah pa zdravijo 5 covidnih bolnikov manj kot dan prej, medtem ko število bolnikov na intenzivni negi ostaja enako. Po oceni Nacionalnega inštituta za javno zdravje je v državi 646 aktivnih primerov okužb z novim koronavirusom. Število potrjenih primerov v zadnjih 14 dneh na 100 tisoč prebivalcev pa znaša 30. Zdravstveni inšpektorat, ki v zvezi z epidemijo COVID-19 izvaja nadzore nad spoštovanjem napotitev v karanteno za vse osebe, katerih podatki se zbirajo v evidenci, v okviru nadzorov obravnava tudi osebe, ki spadajo v starostno skupino dijakov oziroma maturantov. Najpogostejša kršitev je, da se oseba ne nahaja na naslovu, kjer je dolžna prestajati karanteno, ugotavljajo na inšpektoratu. Globe za kršitve za posameznika znašajo od 400 do 4000 evrov. Vprašanja glede napotitev v karanteno so se v zadnjih dneh pojavila predvsem v zvezi z dijaki z Dolenjske in Gorenjske, ki so se pred dnevi vrnili iz španskega letovišča Loret de Mar. Med njimi so do vključno ponedeljka po podatkih NIJZ potrdili skupno 207 okužb z novim koronavirusom, od tega 173 pri udeležencih iz leta z Dolenjske in 34 pri udeležencih iz leta z Gorenjske. V povezavi z dolenjskimi udeleženci so prepoznali vsaj 49 sekundarnih okužb, v povezavi z gorenjskimi udeleženci pa vsaj dve. Evropska unija se po zdravstveni krizi postavlja na noge. Izkušnja preteklega leta pa nas je naučila, da moramo graditi na okrepljeni ter odpornejši uniji. Prednostne naloge slovenskega predsedovanja svetu Evropske unije so danes pred pristojnimi odbori Evropskega parlamenta predstavili 4 slovenski ministri. Poudarili so, da predsedovanje Slovenije v teh zahtevnih časih vidijo kot priložnost za spremembe na bolje.
Da bi izboljšali pripravljenost oziroma organizacijo Evropske unije za bodoče krize, smo na prvo mesto našega delovanja v drugi polovici letošnjega leta postavili krepitev odpornosti Evropske unije. Pri tem se bomo osredotočili na področje odpornosti na pandemije, kjer bo posebna pozornost posvečena zdravstveni uniji ter posebna odpornost na področju kibernetske varnosti. Za uresničevanje vsega doslej omenjenega pa potrebujemo varno unijo, ki bo stabilnost širila tudi v svoji soseščini. Ostati mora v svetu samozavesten in verodostojen partner, ki gradi mostove. Zato smo že začeli poglabljati odnose z Zahodnim Balkanom. Razprave so potrdile nujnost učinkovitega odzivanja na zeleni, digitalni in demografski prehod zlasti s kakovostnimi delovnimi mesti. Cilj slovenskega predsedstva bo, da naredimo premik k obravnavi kmetijstva kot kritične in strateške dejavnosti, ki zagotavlja zanesljivo, zadostno, trajnostno in odporno preskrbo s hrano v skladu s strateškimi usmeritvami strategije od vil do vilic. Popoldne bo večinoma sončno, jutri pa zmerno oblačno. Oba dneva bo na zahodu nastala kakšna ploha ali nevihta. Več pa v vremenski napovedi. Dopoldne bodo padavine ponehale tudi na vzhodu, razjasnilo se bo. Čez dan bo dokaj sončno z nekaj koprenaste oblačnosti, predvsem v hribovitem svetu zahodne Slovenije lahko nastane kakšna ploha. Pihal bo jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 23 do 28 na severozahodu okoli 20 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno z občasno spremenljivo oblačnostjo. Predvsem na zahodu bodo nastale posamezne kratkotrajne plohe ali nevihte. Jutranje temperature bodo od 13 do 18, najvišje dnevne pa od 22 do 28 stopinj Celzija. Toliko za enkrat, hvala za vašo pozornost. Z vami bom zopet v večernih novicah. Do takrat pa nasvidenje.